Lep pozdrav vsem skupaj. Ura je dve, in začenjamo naš webinar Osnove pogajanj. To je zapravo naše drugo srečanje. V petek smo imeli prvo srečanje, kjer smo začeli s tem, pravzaprav s tem webinarjem, vendar nismo govorili toliko o pogajanjih, ampak smo govorili predvsem o tem, kaj se dogaja v nas, ko pride do konflikta, ko pridemo v neko tako situacijo, ko so naši interesi drugačni od interesih, od interesov tistega na drugi strani, ne. Predvsem govorili smo o tem, zakaj se pogajam, naših potrebah in seveda, kako potem takrat, kadar so naši interesi zelo drugačni od interesov druge strani, in ko so ti interesi pomembni, ne, kaj se dogaja v nas, ne. V bistvu govorili smo o tem, kaj se dogaja, ko pride do konflikta, a ne. Govorili smo o tem, kaj se dogaja, ko pride kaj se dogaja v naših glavah, naših mislih, kaj se dogaja v našem čustvenem svetu, kaj se dogaja v našem telesu, kakšne impulze imamo, ko smo v konfliktu, da bi nekaj naredili, ne. Tako da bom zdajle morda par stavkov namenil samo obnovi tega, kar smo delali v prejšnjem srečanju, a ne. Govorili smo predvsem o tem, da zapravo vse, kar delamo zato, da zadovoljimo neke potrebe, a ne. In da pogajanja ali pa, tako bi rekel, pravzaprav vsi odnosi tečejo na nivoju neke menjave. Menjamo stvari, ki jih lahko primemo, a ne, to pomeni, ne vem, damo en evro in kupimo svinčnik, menjava, denar za svinčnik, ne. Menjamo tudi v nekih odnosih, ne vem, delo za denar, ko hodimo v službo, ne. Ampak menjava ne teče samo na tem tehničnem nivoju, na tem nekem merljivem nivoju, ampak teče tudi na nekem psihosocialnem nivoju. Na nivoju nekih psihosocialnih potreb, a ne, ne samo materialnih potreb, ampak tudi potreb po sprejetosti, po moči, po svobodi, po zabavi, a ne, po veselju. In tudi ko stopamo v odnos, tudi ko se pogajamo, zadovoljujemo po eni strani tehnične potrebe, skratka se pogajamo o ceni, o roku, o takem ali drugačnem načinu izvedbe, ampak se pogajamo poleg tega, a ne, vse to nam dejansko zadovoljuje tudi neke psihosocialne potrebe, a ne. In seveda, ko pridemo do tega, da nekaj, kar je za nas zelo pomembno, a ne, ko nam neka cena ali pa neki rok pomeni, da nekaj, kar je nam zelo pomembno, a ne, ne bo zadovoljeno, naša, ne vem, potreba po moči, po svobodi, a ne, ne bo uresničena, a ne, potem pride do konflikta, a ne. In ko smo v konfliktu, kako ravnamo? Ravnamo tako, da, torej prva reakcija je tako kot 100 tisoč let nazaj, ko nas je napadel medved, ne. Ali eksplodiramo, to je en del naših možganih, amigdala, to so stari možgani, evolucijsko zelo stari, a ne, vidi, da je neka nevarnost za nas ogrožajoča, a ne, in razširi energijo, a ne, napademo, skočimo, vpijemo, a ne, včasih smo vrgli kamen, zdaj pa pošljemo kakšen zelo grd mail, ali žalimo, se pritožujemo, se jezimo, a ne, ali se pa umaknemo, izginemo, a ne, pozabimo, včasih smo tekli preč, ne, zdaj pa pozabimo odgovoriti na email, ne dvignemo telefona, se kaj zmanipuliramo, kaj zlažemo, a ne, tako da je, a ne, ta umik je zdaj letos malo drugačen, kot je bil pa 100 tisoč let nazaj, no. In za domačo nalogo, a ne, sem dal nalogo, da pogledate, kako se obnašate, ko srečate medveda, to pomeni, ko pride do konfliktne situacije, a ne. Kaj se dogaja v vašem telesu, kakšna čustva so v vas, kaj si takrat mislite, kaj naredite, a ne. Ker konec koncev, a ne, tudi pogajanja so lahko konfliktna, ne. So lahko konfliktna, če ne gre tako zelo, zelo gladko, ne.
In kdaj gre pri pogajanjih? Vedno. A gre vedno zelo gladko? Ne, včasih gre zelo velikrat, pa ne. Tako da, zanima me, no, zanima me, če ste uspeli, dobro, lahko da zdaj vidim tle, nekaj vas je takih, ki ste bili zadnjič, nekaj pa takih, ki niste bili. Zanima me, kaj se dogaja v vašem telesu, kakšna čustva, kakšne misli so, kaj naredite, ko pridete v neko konfliktno situacijo. Ali pripravljen kdo kaj napisati, ne, v tisti okenček, morda eno, dve misli, reakcije, čustva, ko pride do konflikta, kaj se zgodi. Če ste se v zadnjem času kaj opazovali, če ste kaj videli, kaj se vam dogaja. Vas vabim, da napišete in odgovorite. Običajne reakcije so, da se jezim, da se zakrčam, da mi telo začne močno, srce začne močno biti, globoko diham, a ne, si mislim, ko on mu ni jasen, ja, se umaknem, ja, se umaknem, ja, tudi to je, se umaknem, ja, rdeč ratam, ja, ja, to so pač take reakcije, ki, a ne, in seveda, dober pogajalec, ne, zakaj se mi zdaj, ko govorimo o pogajanjih, zakaj sem štartal s tem, ne, stres, utrpneš, ja, strah. Zakaj vas to sprašujem? Zato, ker ko komando prevzamejo stari možgani, to pomeni, ko komando prevzamejo vsi tisti levi, tigri, kače, krokodili, pa kure, ki še zmeraj živijo v nas, ne, takrat ne razmišljamo racionalno, takrat ne uporabljamo tega dela, a ne, ko utrpnemo, ko nas je strah, ne, ta del možganov je fizično odklopljen, in ne delamo racionalnih odločitev. Ne delamo odločitev, ki bi nas pripeljale do nekega dolgoročnega cilja, ki ga poskušamo zasledovati oziroma ki ga želimo doseči z pogajanji. No, zato je zelo pomembno, da se zna pogajalec samega sebe opazovati in videti, kaj zares s pogajanji zares želi doseči, a ne? Želi doseči na tem tehničnem, merljivem nivoju in na tem psihosocialnem nivoju, a ne? To, ja, ko gre za neresnico, krivdo, ne, seveda je odvisno tudi od tega, koga imam pred seboj, ne. Če imaš kakšnega zelo močnega pa zelo velikega, a ne, se lahko umaknemo, ne. Če imamo pa kakšnega, ko imamo občutek, da ga bomo lahko nadvladali, pa gremo naprej, ne. Okej, tako, malo o tem, kaj smo delali zadnjič. Zdaj, vseeno, verjetno je tudi danes tukaj kakšen od vas, ki je prvič, a ne, morda sam par besed povedal še o sebi, samo tri stavke. Jaz sem Rudi Tavčar, sem iz Kranja, sem psiholog po osnovni izobrazbi, tudi mediator, skratka spravljam ljudi skupaj, terapevt, coach, imam zelo, ko bi rekel, kar dosti bogato, v glavnem sem delal v poslu, tukaj imam, recimo tri recimo profesionalne coachke nosim s sabo, a ne, ene je posloven, marketinški, raziskovalni, drugi je mediatorski coachek, tretji je terapevtski coachek, skratka, tudi kar nekaj s tem sem se ukvarjal. Pa so pa še osebni coachki, od osebne zgodovine, a ne, sem poročen, sem praktičen kristjan, sem oče štirih odraslih hčera in dedek zdaj že osmim vnukov in vnučkom. Tako, toliko od mene. Zdaj pa gremo naprej. No, danes se bomo pogovarjali o teh osnovnih načelih pogajanj. A ne? Glejte, v bistvu po teoriji, ne, po teoriji obstajata dve
dva osnovna načina, dve osnovni vrsti pogajanj. Ena je kooperativna ali pa integrativna ali pa sodelovalna, so sodelovalna pogajanja. Drugo so pa distributivna ali pa tekmovalna pogajanja. In če mi bomo predvsem govorili o teh pogajanjih, ki so na vaši levi, ne, o sodelovalnih pogajanjih, kooperativnih, integrativnih. Zakaj? Kakšna je razlika? Ne? Sodelovalna pogajanja nas pripeljajo do tega, da na koncu vsak od upletenih nekaj dobi. Da vsak od upletenih zadovolji nek svoj interes. Ne? To so pogajanja, ki jih pač želimo vzpostaviti takrat, kadar želimo z drugo stranjo imeti neko trajno sodelovanje. Pogajanja, ki pomagajo, da ohranjamo odnos. Pogajanja, ki nam omogočajo, da tudi kadar se ne strinjamo, tudi kadar imamo različne poglede na neko zadevo, kadar imamo različne interese, da najdemo nek minimalen skupen interes in da naredimo korak naprej. Ne? In po drugi strani imamo pa ta distributivna pogajanja ali pa tekmovalna, integrativna distributiva. Integracija pomeni, nekako, da jih pripeljamo skupaj, distribucija pa, da gremo narazen. Distributivna pogajanja, to so pa pogajanja, ki jih lahko uporabljamo takrat, ki je interakcija enkratna, ko ni v bistvu nekega odnosa, ko nam je vse en. Ne? Če bi zelo grdo rekel, ne? Meni je važen, da zmagam, ti pa tudi se crkneš. A ne? To so recimo pogajanja za tako situacijo. Ne? Ali pa, ko smo prišli do neke točke, ko je treba res jasno postaviti mejo. Ne? Osebno, sem jaz mnogo bolj na tej strani, na strani integrativnih, sodelovalnih pogajanj. Zakaj? Ne? Iz enega zelo preprostega razloga. Ne? Jaz verjamem, da je pravzaprav ni nič takega kot neko enkratno dejanje, da ni nič takega kot je nek enkraten odnos. Ne? Jaz verjamem, ne? Pa tega vam ne znam glih znanstveno dokazati, ne? Ampak da smo vsi na nek način povezani, na nekem nivoju, a ne? Na nekem, morda ne na nekem vidnem nivoju, ampak nekje globje, ne? Na nekem energetskem nivoju, da smo na nek način povezani. Ne? In če se jaz do nekoga, ne, do vas, ne, recimo, ki ste tele zadaj za ekran, pa osebno, ne, če sem korekten, spoštljiv, pošten, ne, če se tako obnašam, potem se bo to na nek način kazalo v vseh ostalih odnosih naprej in bo na nek način prišlo nazaj do mene. Ne. Če se pa do nekoga obnašam nepošteno, Če sem recimo, če ga ogoljufam, a ne, če sem nespoštljiv, a ne, se bo to na nek način kazal v vseh ostalih odnosih. Se bo to kazal naprej v njegovih odnosih in tudi seveda v mojih in bo na nek način prišlo nazaj do mene. Jaz verjamem, da se vsa naša dejanja, vse karkoli naredimo, da je globalno dejanje. Ne. Ampak tega vam ne znam dokazati. Ne. No, je pa, ne, recimo, zanimivo, ne, če gremo zdaj, ne, če je tole sodelovanje, pa je to tekmovanje, ne, bo morda mal recimo, bom pol pogledal, ne, tekmovanje, a so pogajanje tekmovanje, a so sodelovanje. Ne. Vse tole, kar bom tlele naprej govoril, ne, temelji pravzaprav na eni zelo zanimivi matematični teoriji. Ne. Je kdo od vas gledal tisti film Čudoviti um? Morda se ga kdo še spomne, to je star film, ne, 15-20 let nazaj. Ne. Igra, ne, ampak film govori o
enem Nobelovcu, o matematiku Johnu Nashu, John Forbes Nash, ne? Russell Crowe je igral, točno. John Forbes Nash, to je resnična zgodba, dobro, sama zgodba, v filmu ima malo pesniške svobode, ampak John Nash je bil matematik, ki je izračunal, da se sodelovanje bolj izplača kot tekmovanje. Ne? Da se sodelovanje bolj izplača tekmovanje, kot tekmovanje, tudi če zmagaš. Ne? Tudi če na kratki rok zmagaš. Ne? Zdaj, jaz sem šel takrat, ta možakar je umrl nek 5 let nazaj, takrat sem šel gledat tudi to njegovo teorijo, ne? In vam povem, tudi znakov v formulah nisem razumel, tako da vam ne bom matematično razlagal te teorije. Ampak je pa te psihološke osnove, pa te psihološke teorije, ki so recimo meni blizu, a ne, govorijo o tem, da mi zato, da zadovoljimo svoje lastne potrebe, a ne, potrebujemo odnose, da moramo biti v odnosu. Ne? No, in zdaj, če pogledamo, ne, če sem jaz v odnosu, ne, z nekom, ja vem, z nekom, s ta prvim, ki je, kaj sem tle, recimo, z Andrejem, ne, ki je tamle prijavljen tukaj, ne, in jaz z njim tekmujem, ne, in močno tekmujem, na silo, ne, in ga premagam, Andrej, vas premagam. Evo, kaj se zgodi, kaj si boste mislil? Mislil si boste, ma, kaj to za en bumbar, ne, z njemu se ne da, ampak morda boste pa v mislih razmislili, boš ti že še prišel k meni, ne, bom jaz naslednjič, te bom pa premagal, ne, in greste trenirati, ne, jaz grem tudi trenirati, ne, in spet zmagam, ne, in tako dvakrat, trikrat, petkrat vas premagam, ne, in pa si boste mislili, ne grem več, ne, ne grem se več in se boste umaknil iz odnosa. In boste šel. Ne? In grem na naslednjo, grem na Sašo. Ne? Evo, in premagam Sašo. Ne? Ne? In spet trikrat, petkrat in grem in se umaknem iz odnosa. In grem tako naprej, od enega do drugega, do tretjega, ne? In na koncu premagam vse. In sem absolutni zmagovalec, ne? Ampak na koncu ostanem sam. Na koncu ostanem sam. A ne? In ker sem sam, nimam nikogar, s katerim bi lahko jaz zadovoljil svoje lastne potrebe in sem tudi jaz na koncu izgubil. A ne? Tako da, a ne, kot rečeno, ne znam vam ravno matematično zračunati te teorije, ampak psihološko, te, rečemo, psihološke teorije, pa ta matematična teorija se nekako zelo, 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 zelo skladajo. Ne? Ok, no pa pogledamo zdaj, kakšna je razlika med tekmovanjem, oziroma so pogajanje tekmovanja, so sodelovanje. Zdaj, jaz sem včasih malo košarke igral, ne? Recimo, če kdo igral košarko, ne? Na koncu zmeram eden zmaga, drugi izgubi, ne? In se vidite, ne? Pri sodelovanju pa na nek način, zdaj, ali zmaga obeh strani, ali je ta slavni win-win, ne? Zdaj, če že ni ravno win-win, ne, saj not lose, ne, da saj nekaj in eden in drug dobija, ne. Včasih je, a ne, si jaz rečem, lejte, že dobro, na medijacijah je velikrat tako, ne, niste dobil vsega, ne, ampak tudi on ni dobil vsega, ne, ampak nekaj ste dobil, ne, ampak tudi on je mogel nekaj dobiti, a ne. Tako da, a ne, in ko je, tako da včasih je že to boljš kot nič, ne. A ne, in pretekni takojšno oporeka, takojšno nasprotovanje, ne, takojšno, ko recimo pri košarki, ko dobiš žogo, ko nasprotna stran dobi žogo, moraš takoj moraš stopati v obrambo, ne, ne smeš čakati, nimaš nekega vpliva v smislu, ja, zdaj pa se probajmo pogajati, pa ne, tle po levi strani napadati, a ne, pojte raj po desni, tam je naš Goran Dragić, ne, pa bo lažji, a ne, bomo bolj enakopravni, ne. A ne, moš takoj reagirati. Če ne reagiraš v nasprotju z drugo stranjo, dobiš koš, konc. A ne?
pri pogajanjih ne gre tako, ne? Ne gre. Moš počakati. Ne? Ne smeš takoj. Imaš neke argumente, lahko malo oporekaš, daš neke nove informacije, lahko vplivaš na vedenje drugega, ne? In moš poskušati razumeti, kaj, zakaj bo on to uporabil, kaj bo naredil s tem, kaj hoče s tem narediti. Ne? Recimo, tle en primer bom povedal iz moje poslovne prakse. To je bilo, kaj pa je bilo, 15-20 let nazaj, ne? Mislim, da je bilo že, ne, 16-17 let nazaj. Sem bil direktor tržno raziskovalne organizacije Grali Teo, takrat smo bili v bistvu zelo močni na področju tržnih raziskav in tam smo sploh v eni branži smo bili zelo pravzaprav vodilni, v parih branži smo bili vodilni, no, tako da. No in me pokliče novinar in v bistvu nekaj sva se menila in potem mi nek članek je pisal, ne, in potem mi pošle še en mail, tako mečkem provokativen, ma, ne. Jaz tist mail preberem, reče, boš ti videl, ne, kdo je tle ta najbolj pameten. Ne, in takoj napišem odgovor, hitro, ne, še ene številke sem dal noter, ne, celo eno projekcijo, kako bo se bojo tržni deleži gibali in kako bo enem podjetju, ki je bilo vodilno v eni branži, ne, kako bo z prihodom nekih drugih podjetij na slovenski trg, kako mu bo tržni delež padel, celo neko projekcijo sem dal, a ne, in to ni bila najbolj ugodna, ne, in pošla. Čez 10 minut. Se vprašam, a je bilo to pametno, da sem jaz to takole reagiral, ne, ampak sem potem malo pospravil. No, in pol, si mislim, joj, ko bo, in pol naslednji dan, odprem finance, na drugi strani članek, tako čez pol strani še več, ne, na to temo, sem vedel, da bo to, in na sredini je bil takle okvirček, takole mehen okvirček, ne, 3 cm velik, ne, čez en stolpec in piše Rudi Tavčar, direktor tržno raziskovalne agencije, napoveduje, da bo tržni delež podjetju XX padel za toliko. O, sem si mislil, joj, Rudi, kaj si ti? A ne, ker to podjetje je bilo pa naša pomembna stranka. Ne. Pa to še ne bilo tako hudo, ne, če ne bi bil predsednik uprave tega podjetja zelo alergičen na vsako resnico, ki ni bila skladna z njegovo resnico. Ne, in sem si mislil, joj, ko bo on to videl, ne, kaj bo, ne. In res, ne, ko je ta gospod to videl, ne, en gospod, ki je zdaj dosti visoko v politiki, ne uporablja računalnika, poslal mail ob enih, ne, dobim mail, zaradi nekorektnih izjav v medijih odpovedujemo celoletno pogodbo, bla, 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 ne. Zdaj, bla, ne. Skratka, šlo je, mislim, da je bilo takrat, mislim, da je 32 tisoč evrov. Puf, je zginil. A ne? Zakaj? Zato, ker nisem znal počakati, ker sem takoj reagiral na to, kar je pisalo v unem mailu. A ne? Mogel bi si vzeti time out. Ne? No, sicer moram reči, da zdaj je 16 let, 17 let od tega, ne? Tako da se je moje napoved se je izkazala za pravilno, ne? Torej sem zmagal, ne? Ampak me je pa kar dosti koštalo, ne? Oziroma našo firmo, ampak tudi mene, ne? Konc koncev. Ok, ja, zakaj, ne? Vodila so me čustva, ne? Čustva so me vodila, ne razum, ne? Sej, mi se v bistvu ne moramo sploh živeti brez čustev, ne? Ampak razum more voditi zgodbo, ne? Ok, pravila in meje, ne? Pri tekmijah so pravila jasna, so meje jasne, črta, štoparca, sodnik, ne? Pri sodelovanju ali pa pri sodelovanjih pogajanjih, ne? Pravila, meja, jaz sem tega dal, ni pravil, pa ni meja narekovaje, ne? Ker so neka pravila, ne? So, v bistvu imaš neke moralne, etične norme, ne, nek zakonske ovira, ne, ne smeš lagati, ne smeš ga pretepati, pa žaliti, ne, pa na koncu moraš davke plačati, pa tisto, kar je treba, ne. Ampak vse ostalo, ne, je pa, so pravila in meje so mnogo bolj elastične, ne, dejansko jih lahko mnogo bolj, so upleteni, jih mnogo bolj lahko so oblikujejo, ne, kot pa ker pri tekmi nimaš tega, ne. Samo zaupanje je pri tekmi pomembno, zelo, če ne zaupaš samega vase, si že v štartu zgubil, a ne,
Kaj pa pri pogajanju, pri sodelovanju? Je samo zaupanje pomembno? Seveda. Ravno tako je tudi pri tekmi samo zaupanje zelo, zelo pomembno. Ne, pri sodelovanju, pri pogajanjih je samo zaupanje zelo pomembno. Ne. Ampak moraš tudi zaupati oni drugi strani. Ne. Jaz moram zaupati, da to, kar se bo midva dogovorila, da bo to druga stran tudi naredila. Če ne, lahko samo letam in kontroliram, a je naredil, a ni naredil. Ne. Skratka, mora biti tudi medsebojno zaupanje. Ne. Ok, toliko o razliki med tekmovanjem in sodelovanjem. Ne. In mi bomo poskušali se bomo tlele gibali v tej sferi. Ne. Ok, tako, no in zdaj, če gremo na tale na ta osnovna načela pogajanj. Zdaj, to, kar bom zdaj govoril, a ne, naslednjih par slajdov, oziroma do konca tegale današnjega webinarja, temelji na eni knjigi Getting to Yes. A ne. Tam noter so, to so Fisher, Uri in Patton, to so avtori, ki so že tam v 80-ih letih prejšnjega stoletja, so na osnovi, recimo te matematične teorije, na osnovi psihologije, ekonomije in zdrave kmečke pameti, a ne, so postavili neka načela, temu se reče harvardska metoda pogajanj, a ne, ki pomagajo iskati interese, ne, in nas pripeljejo do tega, da zadovoljimo tisti cilj, ki je skupen obem stranem. A ne. Jaz sem tudi v svoji knjigi Psihologija pogajanj, to je zdaj, mislim, izšla je že kar nekaj let nazaj, mislim, da je decembra je izšel tretji ponatis, tako da Psihologija pogajanj, Google, naročilo. Tam sem tudi ene tri poglavja posvetil tem načelom. Ne. Poglejte, no, tele pred sabo imamo tole slikco. Ne. Tole slikco, to je malo schematično ledena gora. Se veste, en manjši del ledene gore plava nad vodo, jo vidimo, ne, večji del je pa spodaj. Ne. In ta slikca je tako zelo ilustrativna in eno zgodbico bom povedal, ki je izmišljena zgodbica. Ne. Ampak nekako to slikco zelo dobro ilustrira. Ne. Prijeta dve deklici, dve sestrci k mamici in z eno tako veliko debelo pomarančo in se dere, ta moja pomaranča, ne moja pomaranča, ne pa jaz sem jo prej videla, pa jaz sem jo prej prijela, pa jaz sem prej rekla, jaz sem pa prej mislila, ne. Si predstavljate, tisti, ki imate otroke ali pa ste imeli majhne otroke, ne, si verjetno celo zelo živo predstavljate, ne, kako to izgleda. Ok. In kaj naredi pravična mati? Vzame pomarančo, dobro pogleda, a ne, in jo prereže na pol in da pol pomaranče eni, pol pa drugi. Ne. In kaj naredi ta punčki? Največkrat se še kar naprej jokata in dereta. A ne. No, zakaj se mi dostikrat deremo, čeprav dobimo nekaj? Ne. Včasih se deremo zato, ker res nismo dobili tistega, kar hočemo. Ne. Včasih se pa deremo tudi zato, ker je un ta drug nekaj dobil. Ne. Pa nam ni prav, ne, da je un nekaj dobil. Ne. No in zdaj naše dve punčke sta se drle zato, ker je ena od dekelc je hotla imeti pomarančo zato, da bo naredila, da bo ožela pomarančo in naredila kozarček soka za mamico, ker ima mamico rada. Druga je bila pa na obisku pri stari mami in je dobila recept za jafa piškotke. In ona je hotla imeti lupinco, da bo naredila tist kandiran delček za jafa piškotke, ki se dela iz lupince. A ne? Se veste, jafa piškotke, a ne? Biskvit, kandirana pomaranča pa čokolada. In ona je hotla pomarančo, lupino pomaranče za jafa piškotke, ki jih bo naredila za mamico, ker ima mamico rada. A ne? Ok, to je izmišljena taka sladka zgodbica. A ne? Ampak kaj nam ta sladka zgodbica pove? A ne? Prvič nam pove, da
pogajanja niso nujno zero-sum game. Ne, niso vedno igraničene vsote. To pomeni, če jaz dobim, ti izgubiš. Ne. Ta zgodbica nam pove, da bi lahko obe dve dobile. Ne. To pomeni, z enim resursom, z eno pomarančo, bi lahko obe in ena in druga zadovoljile svoj interes. Ne. To pomeni, pogajanja, sodelovalna pogajanja, niso igraničene vsote. Ne. Če koga to zanima, ne, ne, vtipka teorija igr, ne, igra ničelne vsote, pa bo videl, ne, malo več v tem. No, ampak pogajanja niso to, če ti dobiš, jaz nujno izgubim. Lahko oba dobiva. Ne. Okay. In druga stvar, kar nam ta igrca, da ta zgodbica govori, je to, ne, da je te tri nivoje pogajanja. Začetna vidna pozicija, hočem pomarančo, ne, to je ta delček, ki ven iz vode gleda, ne, jaz hočem pomarančo, ne, jaz hočem pomarančo. Ne. Če gledamo samo ta vidni, samo ta zgornji del konflikta, ne, potem dejansko vidimo, da je ali eden zmaga, ali drugi zmaga. Ne. Ni neke presečne množice. Ne. In to je skratka, pomaranča, vidni, tehnični del konflikta, ne? Pa ta psihosocialni, ne? Tisto, kar je spodaj, kar smo že v začetku rekli, da vsi odnosi, vse menjave tečejo na tehničnem nivoju in na psihosocialnem nivoju. Ne? Interes, ne? Interes ene je bil sok, ne? Interes druge so bile lupine za piškotke. In zakaj? Zato, ker je ena s sokom hotela zadovoljiti potrebo po ljubezni, po sprejetosti pri mamici, ta druga pa s tem, ko bi dala piškotke, isto potrebo po sprejetosti pri mamici. Ne. A ne, in tukaj imamo zdaj tri nivoje. A ne, začetna, vidna pozicija, tehnični nivo, nek interes in neko potrebo, ki je včasih tudi skupna. A ne. In o tem, tole zgodbico oziroma tole sliko bom uporabil tudi še na webinarju o medijacijah. Ne, tam bomo še veliko več govorili o tem spodnjem delu in kako pridemo do tega. Ne. Skratka, tam bom še o tem govoril. Tako da ste vabljeni tudi na webinar osnove medijacije. Ok. Skratka, in zdaj stopimo na ta naša osnovna načela, ki nas pripeljajo do sporazuma. Prvo načelo, ločite ljudi od problemov. Ne? Ker če tega ne naredimo, ne? Če tega ne naredimo, to je, da če jemljamo problem, če jemljamo konflikt, če jemljamo pogajanja osebno, potem se bo naša amigdala, naš star del možganov se bo razburil in potem nam bo odklopil frontalni del korteksa, ne bomo delali razumnih, logičnih odločitev, ki bi bile v korist nam in drugim, ne? In bomo delali iracionalne odločitve. Ne? Bomo takoj napisali mail in ga oddali, tuf, ne? In bo šlo 32 tisoč evrov. Ne? 32 tisoč evrov. Ok, skratka, ločati ljudi od problemov, ne se boriti proti ljudem. Ne se je, kdo je močnejši, kdo bo koga. A ne? Tle včasih povem en vic od Gorenca, ne? To je tak zelo grd vic, krut vic. Ne? Pa, ker sem jaz Gorenc, lahko tudi vice od Gorencev, pa ne? Ko Gorenc ujame zlato ribico. A ne? Ujame zlato ribico in je reče zlata ribica, no? Če me izpustiš, ti spolnim tri želje. Ne? In Gorenc reče, je super, ne? Daj da ptalevmu sosedu krava crkne. Tuf, strela udar in krava crkne. Ne? Prav, daj da še ta desnemu sosedu krava crkne. Ne? In puf, strela udar in krava crkne še ta desnemu sosedu. In prav, zlata ribica, zdaj imaš pa sam še eno željo. In prav, Gorenc, no, daj da še men krava crkne. Ne? In puf, ne? Strela udar in še njemu krava crkne. In Gorenc spusti zlato ribico, ta gre na varno razdaljo in se ustavi in praša, Gorenc, lej, se zastopam, ne, da si rekel, ne, ta levmu pa ta desmu sosedu krava crkne, ampak pomagaj mi razumeti, zakaj si rekel, ne, še tep krava crkne. In prav Gorenc, veš,
To pa zato, da te dva hudiča ne bi imela kam po mlek hoditi. Mislim, to je žalosten vic, ne? To je doskrat zelo resničen vic. Ne? Če kdo gledal tist film War of the, Vojna za konce Evrops, Vojna za konce Evrops, ne? Danny DeVito igra. Zelo, zelo zanimiv film in govori prav o tem. Ne? Tako da, ene teh filmov je, pogajanjih je kar nekaj. Ne? Zdaj, če koga zanima, naj mi pošle mail, ne? rudi.tavcar@amis.net. rudi.tavcar@amis.net. Ne? Pa bom poslal seznam filmov. Jaz zbiram filme o pogajanjih. Ne? Tako da tle in pol napišem kakšen komentar, kdaj. Ne? Tako. Ok, skratka. To prva stvar je ločiti ljudi od problemov. Ne vzeti konflikta, ne vzeti pogajanja osebno. Stvari niso osebne. A ne? To čas je težko. Ne? Jaz se spomnim, enkrat mi je en kolega rekel, ko smo se nekaj šli, rekel, sej sam dar. Ne? Ja, ne, sej sam dar. Ne? Tako pa včasih je to težko. Ne? Ok. Potem, a ne, interesi. A ne, interesi. Ne takoj skočiti na začetne pozicije. Ne samo se ozirati na to, kar vidite, ampak pejte, kaj je spodi, kakšni so interesi. A ne? Zakaj to rabiš, kaj boš s tem naredil, kaj ti to pomeni, kaj najhujšega se lahko zgodi, če to ne boš dobil. A ne? To so vprašanja, ki odkrivajo interese. A ne? In, a ne, ker če takoj, a ne, poglejte recimo tole zgodbico z pomarančo, a ne, a ne, kaj je mama naredila, a ne, dala je pomarančo na pol, ne, videla je začetno pozicijo, hoče pomarančo, a ne, cak, a ne, in je dala pomarančo na polovičko, a ne, kaj, a je bila to pravična rešitev, a je bila to pravična rešitev, je bila, pa v eni, pa v drugi, ne. Ampak sploh ni bila rešitev, ne. Ni dejansko zadovoljila interesa enega in drugega. Ne? Ene in druge punčke, ne. Ok, skratka, jed globje. Te so opcije. Iskanje rešitev ugodne za obe strani. Tiste rešitve, ki uresničuje skupen cilj. Ne? In to je to, ne. Najprej se treba vprašati, kaj je tisto, kar oba dva želiva, ne za zdele, ne, ampak kaj oba dva želiva čez eno leto, čez pet, čez 10 let. Ne, in poiščiva tako rešitev, ki najo bo pripeljala na tisti cilj, ki si ga oba dva želiva čez 5 let, čez 10 let. Ne. Tako rešitev, ne tisto, kar zdele ta trenutek hoče jedna ali drug doseči. Ne. In pol je še, seveda, objektivno. Kaj je to objektivno? Uporabiti objektivna merila. Ne? Objektivna merila. Ne? Ok, dajmo mečken okrog tega. Ne? Kaj je to objektivno merilo? Objektivno merilo. Kaj je nasprotje od, kaj, recimo, napevamo kot objektivno? Kako bi opisali besedo objektivno? No, imamo kakšen komentar. Kako bi označil besedo objektivno? Objektivno merilo. Da vidimo. Se vas je kar nekaj tlele, ki ste na seminarju, na webinarju. No, dajmo. En komentar, da vidim. Kaj je beseda, kaj predstavlja vam beseda objektivno. No, ni, nobene. Ni subjektivno, ni subjektivno, ja, resnično, ja, ja, kaj pa je resnica? Čigava resnica, a ne, za koga resnično, ne? Ja, nastane. Objektivno je nekaj, kar je neodvisno od subjekta, a ne, kar je, kakršno je, a ne. A ne, če recimo,
Resnično, ne, resnica ima lahko več pogledov, ne, ker vse veste, vse ste slišali že za ta pregovor, vsake oči imajo svojega malega. Ne. Recimo, ne, pogledajte, jaz imam tele svinčnik, ne, pač nekaj sem v roke vzel. Ne. Če jaz rečem, recimo, to je dober svinčnik, to je dober svinčnik. Ne. A je to resnična izjava? Ja, je resnična izjava. Ne. Ampak za nekoga, ne, ki, za koga, recimo, zame je to dober svinčnik, ki ga uporabljam za pisanje po papirju, za delanje teh mojih ja, tukaj je eno vprašanje. Se bomo odgovorili tudi na to vprašanje. Ne. Recimo, zame je to dober svinčnik, ki ga uporabljam za pisanje po papirju. Ne. Za nekoga, ki pa rab svinčnik, za, recimo za steklarja, ki ga rab za označevanje stekla, ne, to ni dober svinčnik. A ne. Objektivno bi bilo, a ne, to je svinčnik, to je kemični svinčnik znamke Pilot, oziroma ki je ja, črne barve, debeline 0,5 mm in je narejen iz plastike. Ne. Če bi pa dal še šifro, Pilot BLG25B, ne, to piše tle na tem svinčniku, a ne, potem bi pa ta svinčnik točno enoznačno opisal in ki bi, a ne, ker če bi jaz prišel v trgovino in bi rekel, dajte mi en dober svinčnik, bi lahko dobil svinčnik, čist nek drug svinčnik. Ne. Če bi pa rekel, dajte mi Pilot BLG25B, ne, bi pa dobil točno ta svinčnik, ne, bi ga objektivno opisal. Skratka, dejansko je treba pri objektivnih merilih upoštevati, najti taka merila, ki jih bomo vsi enako razumeli, ki jih bomo lahko celo zmerili, a ne, v nekem denarju, času, kilogramih, centimetrih. A ne. Ok. Zdaj, no, tlele vprašanje, ne, kako to spraviti v prakso? Naprimer, si v situaciji in si na začetku pogovora poganja objektiven, potem pa te začne vleči v subjektivno doživljanje. A ne, a se da to doseči izredno vajo? Ja, z vajo se da doseči. No, zdaj bomo šli malo skozi tole. Vete, zdaj bom vam eno zgodbo, mislim, ne zgodbo, resnično izkušnjo povedal, pa bomo pa naredili eno vajo, bom povedal eno zgodbo, pa bomo iz tega to malo zanalizirali in bomo prišli do odgovora na to vprašanje. A ne. Zdaj, ločiti ljudi od problemov. No, ta izkušnja, poslovna izkušnja, to je bilo pa že, kaj bojem, skoraj 20 let nazaj. Takrat smo v našem podjetju Grali TO štartali projekt Telemetrija. Telemetrija, to pomeni merjenje gledanosti televizijskih programov. To pomeni, da smo projekt štartali, ga delali kakšne pol leta, tri četrt leta, da smo prišli do ongoing rezultatov, ki so vsako jutro, tako da smo vsako jutro videli, koliko ljudi gleda določen program, koliko ljudi je videl določeno oddajo. Ne? In ta projekt še zdaj teče, tudi danes teče. Tehnologija se je sicer že spremenila, ne? Ampak še danes teče. Na reprezentativnem vzorcu slovenske populacije se meri gledanost, ne? In vsako jutro se dokaj natančno vidi, ne vem, koliko ljudi je gledal poročila o zadnjem virusu, a ne, koliko ljudi še vedno gleda turške, španske nadaljevanke, a ne, in to koliko moških, ženskih, po izobrazbi, po regiji in tako naprej. Ne. Tako, a ne, in mi smo ta projekt postavili, imeli smo že nekaj pogodb in zadeva je štartala, smo ongoing, tiskovna konferenca, a ne, mediji, gor dol, ne. Mi smo ta prvi, a ne, to mi je zelo pomembno bilo, ne, ta prvi, da smo. In kaj se je zgodilo? A ne, 14 dni po tistmu se je pojavil en Italijan, italijanski konkurenci, ena italijanska firma, konkurenčna firma, večja od nas, dokaj večja od nas, ne vem, in ki so začeli razglašati, mi tudi to že delamo. Ne. No, oni so res delali, ne, na ne vem, 10, 15 drugih državah že, ne. Ampak v Sloveniji so se pa šele začeli pogovarjati, da bi to štartali v Sloveniji. Torej, a so oni govorili resnico?
Eno tako pol resnico. Ne? In kako se reče pol resnici s slovensko besedo, ki ima tri črke, pa na L se začne? Ne? Laž. Ne? In kdo laže, tudi krade. In se spomnim, enkrat sem v Črni gori povedal to zgodbo, ne? In je bil en visok Črnogorc in prav, pa onaj, ko ji krade, ji ubija. No, in mene pokliče po parih dneh ta Italijan, ne, in prav sestanek bi se midva dogovorila, ne, bi se slišala in da bi se pogajala o tem projektu, ne. Koga sem jaz videl? Kdo mene kliče? Sem videl sovražnika, medveda, ki bo prišel in mi bo požrl vse, kar imam, ne. Skratka, ne, kaj je treba s tako narediti? Poruč se je treba, kamen med oči, ne. No, jaz sem, skratka, sicer pol sva se dobila na sestanku, ne, in ta gospod, ne, je meni predlagal, dajte vi nehati s tem projektom, a ne, nehajte, mi bomo pa vam plačali kompletno vso investicijo, a ne, in bomo mi nadaljevali s tem projektom, ne. Skratka, to je bila njegova začetna pozicija, ne, njegova začetna tehnično izhodišče, ne, njegova pomaranča, ne. No, kaj mislite, da je bil moj odgovor, ne? V mislih sem si mislil, ma spel se, da te ne vidim, ne. Seveda, rekel sem mu, bomo premislili, ne. No, v bistvu je bilo pa, a ne, spel se, tukaj, a ne. No, možakar je bil vztrajen, ne, tako da me je še klical, sva se še večkrat srečala in mene je ta stvar začela žuliti, ne, mene je začela žuliti, ne. Ponoči nisem spal, ne, to je bil kar en težjih poslovnih dogodkov v mojem življenju, ne, in potem, jaz imam ženo doma, ki je psihoterapevtka, ne, in me to zna povrtati vame, ne, in imam te storitve, veste, doma, ne, zastonj, mislim, no, ni čisto zastonj, ne. Je bilo zelo hitro, ne, ja, kaj pa to tebi pomeni, ne, kako pa se počutiš, ne, in jaz sem zelo hitro videl, ne, da sem zadevo vzel zelo, zelo osebno, ne, da se borim za to, kdo bo tule taglal ven, a ne, kdo bo zmagal, kdo bo tisti, ki bo prvi na tem trgu prinašal novosti, a ne, s področja raziskav, ne. No, in pol, seveda, tekom pogajanj sem jaz tega človeka v bistvu začel spoštovati. Začel sem ga spoštovati kot strokovnjaka, ne. Ker oni so naredili to že v 10-15 državah, ne, in so v bistvu veliko vedeli o telemetriji, a ne. Jaz sem ga začel spoštovati kot strokovnjaka. No, in potem sva se postopoma začela pogovarjati o tem, kakšni so njegovi in kakšni so moji interesi, a ne. Če je bila začetna pozicija, a ne, ali bom jaz delal to, ali bomo mi to delali, telemetrijo, ali boste vi to meni, ali eden ali drug, a ne. Skratka, jaz hočem pomarančo, ti hočeš pomarančo, smo šli gledat, kaj pa spodaj, ne. Kaj pa spodaj, ne. Zdaj, njegovi interesi so bili, da nekaj zaslužijo, kar je čisto legitimno, ne, in da so v tej Adriatic region, ne, v teh deželah, da so edini ali pa vodilni, edini, pravzaprav edini ponudnik telemetrije, a ne. Da imajo povsod po teh podjetjih, v vsaki državi večinski delež, da so imajo konsolidirano bilanco, tako bi temu rekel, a ne. Okej, kaj so bili pa naši interesi? Naši interesi so bili spet, da nekaj zaslužimo, a ne. Naš interes je bil, da našim 10 vrstam raziskav, ki jih že delamo, a ne, oni so delali samo telemetrijo, a ne. Mi smo pa delali, ne, en kup nekih drugih raziskav še in da tej celi paleti dodamo še telemetrijo, ne, skratka, imamo celo paleto in celo združimo, ne, da celo združimo podatke recimo o gledanosti reklam, a ne, s podatki drugih študij, a ne, predvsem pod prodajnimi podatki, ki smo jih tudi imeli, a ne. Torej, da bi znali tudi nekako ugotoviti neko razmerje, ne, kako gledanost reklam vpliva na prodajo, a ne, poleg drugih elementov, a ne. In moj intimen interes je bil še, ne, da se ve, da smo to mi, ne, Rudi Tavčar, Grali Teo, ne, tisti, ki prinašamo novosti s področja raziskav na slovenski trg, ne. Okej, torej,
In pa smo šli iskati pa opcije, kaj pa pravzaprav na dolgi rok želimo. Ne? Kaj pa na dolgi rok želimo. Ne? In videli smo, ne, da na dolgi rok bomo profit imeli samo, če bomo sodelovali. Ne? Ker Slovenija je prvič tako majhna, da dveh podjetij, ki bi izvajali telemetrijo, pravzaprav ne prenese. Ne? Tudi, ne, če bi tudi televizije so hoteli imeti samo enega ponudnika, ne, ker TV Slovenija ima enega, Pop TV ima drugega, ne, samo krega se bojo, kdo drug drugega golfa. Ne. No in smo našli neko rešitev, ki je bila ugodna za obe strani, ne, in to je bilo, naredili smo skupno podjetje, hčerinsko firmo in oni in mi, hčerinsko firmo. Oni so imeli 51%, tudi so imeli konsolidirano bilanco, ne? Mi 49%, ne? In oni so nam za 51% plačali 100%, ne? Skratka, celo vrednost investicije. Ne? Ja, kar dober deal. Ne? Ob tem, ne, da smo imeli tako pogodbo, ne, da brez nas, brez slovenskih deležnikov, dejansko niso mogli niti bilance sprejeti, ne, skratka, da ni bilo nekih skritih zgodb zade. Ne. In poleg tega, ne, je naše matične podjetje, ne, lahko dobivalo telemetrične podatke, ne, za namene združevanja z prodajnimi podatki brezplačno. Ne. In poleg tega sem bil še jaz eden izmed predstavnikov tega podjetja, te hčerinske firme, zastopnikov, tako da sem lahko okrog hodil, pa se rekel, da je to naša firma. Ne. No in potem objektivna merila, ne, tehnologi pa pravniki so pa še ne 3 mesece rabili, ne, da so naredili tako pogodbo, da je šel prenos, ki so bile neke licence zade in tako naprej, da je šel prenos tehnologije nekako objektivno naprej. Ne. Ok, in zdaj, če gremo naprej, bi želel še eno stvar, ne, še en, poleg te zgodbe, ne, ki se je srečno iztekla, ne, čeprav je trajala skoraj eno leto, ne, še en termin, ne, in to je batna, kaj to pomeni? To je okrašava za best alternative to negotiated agreement. To pomeni v bistvu, da je to najboljša alternativa temu, kar imam ta trenutek na mizi. A ne? Mi smo imeli tukaj kar nekaj alternativ, a ne? In tudi oni so imeli alternative. A ne? A ne, recimo, mi smo imeli alternativo, da nadaljujemo, da zmanjšamo, da skratka, ne. Ampak kakorkoli, kjerakoli alternativa ni bila ugodna, ne. In po najboljši alternativi, ne, bi prišli do profitabilnosti čez, ne vem, že 11 let, ne. Po najslabši pa nikoli, ne, bi pa lahko ta projekt celo ogrozil našo matično firmo, ne. Tudi te Italijani, da so imeli pravzaprav zelo slabe alternative, ne. Prvič bi mogli, bi to zelo dolg časa trajal, da bi prepostavili projekt, da bi prišel do profitabilnosti, ne. Poleg tega, ne, so pa vedeli, ne, da je zadej za nami, ne, GFK je pa na multinacionalka bila kot naš strateški partner, ki je bila, ne vem, 100-krat večja kot ti Italijani, ne. In da so videli, v bistvu vsakeč so se z mano pogovarjali zade enega ogromnega medveda, ne, ki jim bo dihal za ovratnik. To me so imela in ti Italijani in mi, ne, ne samo slabo batno, ne, samo slabo alternativ, ampak so potencialne batine v zadju. Ne. Torej, ni bilo dobro, ne za enega, ne za drugega. Ok, no, zdaj pa dajmo pogledati eno kratko zgodbico. Ne. Jaz sem vam povedal eno zgodbo, ki je resnična zgodba. To sta dve moji hčerki, zgodba gre približno tako. Ne. Mi smo imeli, to so bile še, v bistvu so bile takrat so bile, jaz imam 4 hčerke, ne, 3 so imele izpit, no, tako je bilo, 3 so imele izpit.
spiti za avto in sva se jim že eno kupila in avto. In s tem avtom so se vozile in imele so urnik, razpored, a ne? In pisale so si kilometre in tako naprej. Skratka, ta stvar je kar nekaj časa, kar nekaj let funkcionirala, dobro funkcionirala. No, in Katja, to je Sara in Petra sta največ ta avto uporabljale, Katja pa zelo malo. Ne? In en dan, ki je v bistvu dan od Katje, a ne, je bil avto frej. Katja je bila na fakulteti, ne? In takrat sta se Sara in Petra pogovarjali in dogovarjali, katera bo vzela avto. A ne? In zgodba se je šla tako, je kar eskalirala, ne, in je bila zelo na glas, ne, in v eni točki, a ne, sta se začele že kar zelo, zelo kregati, ne. Dejansko je izgledalo tako, ne, letale sta gor pa dol po stopnicah, ne, upile sta kot dve zverine, a ne. In kaj je bilo, ne, v to zgodbo je vstopil njun oče, to pomeni jaz, ne, in kaj sem naredil, zavpil sem, dost pa imam, ne, in sem vzel ključe. In sem rekel, zdaj pa dokler se ne zmenita, ne bo ključov, ne bo nobena imela avtomobila. Ne. No, in seveda, imata pa vsaka svojo zgodbo. Ne. Sara želi jeti na trening, ona trenira jahanje v nek jahalni center, ki je tam nekje okrog 10 km oddaljen od doma. Do tja ni avtobusov in rabi avto. Ne. Lahko bi šla sicer s kolesom, ne, ampak zvečer nazaj s kolesom, pa še luči nima, pa tam čez vasi ravno ne paše. Ne. Je pa zelo pomembno, da gre tja, ker tam bo srečala enega trenerja, s katerim se bo dogovarjala, da bo šla na neko tekmo, potem to bi bila njena prva tekma. Ne. Skratka, pomemben dan, v sredo trening. Ne. In rabi avto, da gre na trening. No, Petra se je pa za tisti dan menila s svojim fantom, da bi šla skupaj kupiti darilo za fantovo mamo, bodočo taščo, ne, in potem bi darilo nesla na eno tako manjšo priložnostno zabavo, ki je bodoča tašča organizirala fantova mama, ne, in fant nima avta. In gre sta v nek nakupovalni center v mestu in se želi lepo napraviti, se veste, tako minika, štiklice, ne. In v bistvu tudi rabi avto, ker ne ve, kdaj, zvečer bo dan prišla, ne, ne sme pa prespati pri fantu, ne, pri nas je bilo to zelo strogo, ne. Ok, obidve rabita avto, ne, in, no, zdaj sem vam to zgodbo povedal, ne, kaj mislite, kako bi lahko našli, kakšno rešitev bi lahko najdle, tako, da bi obedve bili zadovoljni. Ne? Kaj mislite? Kakšno zgodbo, kakšno rešitev bi lahko najeli? Ne? Vse to se dogaja popoldan, po popoldanskih urah. A ne? Je kakšen komentar, kakšna rešitev? A ne? Mi to na delavnicah damo tako, da gremo v pare in da se zares pogajamo. Ne? In pridemo do dveh rešitev, ki sta dejansko taki, da obedve lahko zadovoljita svoj interes in da obedve lahko prideta tja, kamor želita. Je kakšna rešitev? Aha, no, evo, že imamo. Petra odpelje Saro na trening, gre s fantom po nakupih in se zvečer vrača po sestro. Bravo, to je ena rešitev. Druga rešitev je pa obratna, ne, da Sara pelje Petro v nakupovalni center, pa eventualno skupaj kupijo darilo, jih odpelje k fantu, gre na trening in zvečer pobere Petro. Ne. Skratka, ena ali druga jo druga vosta, drugo prevažata okrog. Ne. Ja, evo, tle imamo še nekaj takih, jo pelje na trening, gre po nakupih, jo pride iskati in tako. Ne. Ja, morda je tehnično malo lažje, da Petra vzame avto
ne Sara, ne, ampak v bistvu je pravzaprav dokaj vseeno. Ne. Ok, zdaj pa pojmo skozi ostale vprašanja, ki jih imamo tukaj na ekranu, ne, in bomo tukaj, a ne, dejansko ta štiri načela, bomo skozi teh sedem vprašanj nekako probal obrazložiti. Ne. Zdaj, a sta sovražnici ali pa nasprotnici, ali sta sodelavci? Ne. V štartu sta nasprotnici. Ne. Ampak kdaj sta prestopila iz nasprotnic v sodelavke? Tisti trenutek, ko je stopil na sceno njun oče, jaz, ko sem stopil in sem vzel ključe, sem rekel, da je bilo dosti. Svete, skupni sovražnik združi narod. Ne. Poglejte zdaj, ne, koronavirus, jaz smo vsi združeni, ne. Dobro, razen politiki še niso čist, ne. Ampak upam, da bojo. Ne. Leta 91, 92, 91, ne, ki je bila vojna, ne, smo bili vsi združeni. Ne. Ker ste tiste minute, ko ste se zavedali, da ne boste mogli zadovoljiti svojega interesa, ne ena, ne druga, ne. Tisti trenutek sta stopile v pogajanje, sta bile sodelavke. Pozicija, kaj je pozicija? Pozicija, to je, če gremo pozicija, a ne, pozicija je začet, to je začetna pozicija, to je interes, potreba. Kaj je pozicija ene in druge? Ne? Pozicija ene je hočem avto, pozicija ta druga je tudi hočem avto. Ne? A ne, da pogledamo tole, malo kaj je spodaj, kaj je interes ene, kaj je interes druge, ne? Kaj je globje. Ne? Interes Sare je, kaj? Da gre na trening, da bo spoznala trenerja, da bo šla na tekmo. Ne? In s tem to je spode, njena potreba je, kaj? Njena potreba je treba pomoči, po zabavi, ne? Da bo potrebo pomoči zadovoljila. Ne? Ko bo šla na tekmo. Ne? In strah, njen strah, če gremo, ne? Kakšen je njen strah, ne? In strah je, da ne bo šla na tekmo. Ne. Podgledamo Petro, ne, pozicija Petra je spet hočem avto, interes je, da gre podarilo in potem bodoči tašči, ne, kjera potreba je spodaj, ne, potreba po ljubezni do fanta ali pa sprijetost pri tašči, morda malo tudi zabava, strah je pa, da ne bo tašča zamerila. Ne. No, in kakšne alternative imata? Ne. No, pa ostanemo še mečkem tukaj. Ne. Skratka, in tukaj se jasno vidi, a ne, ta dvojna narava tega konflikta. Ne. In kako pogajanja oziroma menjava teče na vidnem nivoju, a ne, na nivoju avtomobila in na nivoju interesov in potreb. A ne. To pomeni, ali one dve, ali Sara in Petra, dejansko sploh rabita avto, da zadovoljita interese in potrebe. Ne? Oni avtomobila sploh ne potrebujeta. Ne? Oni dve potrebujeta prevoz. Ne? Oni dve pač samo želita biti v določenem času, na določenem kraju, ne? Zato da se sreča s trenerjem, da kupi darilo, ne? Zato da zadovoljite neke svoje potrebe. Ne? In skupna potreba je, skupna osnova je, najdeva nek prevoz. Ne? In se potem probava dogovoriti. Ne. In zdaj, a ne, alternative, kakšne alternative imata? V bistvu imata neke alternative. Kolo, taksi, prijateljca, skratka, imata neke alternative, ampak ali niso komod, ne, niso prijazne, a ne, ali pa stanejo. Ne. In na Gorenjskem je to tudi faktor. Ne. Stanejo več kot pa bencin. Ne. In objektivno, kaj pa objektivno merilo v tem primeru? Ne? Objektivno je tisto, kar se da zmeriti. To pomeni čas, kraj, pomeni, kdaj se ti začne, kdaj moraš biti, kdaj se ti neha, koliko časa bo to trajalo, kje moraš biti, koliko časa rabi, da se peljeva. Ne? Skratka, objektivno so pač neka merila, ki jih lahko obe dve izmerita. Ne? Ok. Tako, ne, to so ta osnovna načela, ne, ki nas pripeljejo do sporazuma. Zdaj, ne, ko te začne vleči tukaj, ne, najprej je prvič to, ne, ločiti ljudi od problemov, ne, skratka, ohran trezno glavo, da te ne potegne v boj, ne,
da te ne potegne v boj proti uni ta drugi strani, ne, ampak da se znaš ustaviti, pogledati, ok, ne, kaj jaz zares želim, kaj on ta drugi zares želi, a ne, in kako bi lahko našla neko skupno rešitev, nek skupen cilj, a ne, kaj si že res oba dva želiva čez eno leto, čez tri leta, čez pet let, a ne. Zakaj je to meni zares pomembno, a ne. In da se potem dogovorimo tako, da in eden in drugi dejansko enoznačno razumeta to, kar sva se dejansko dogovorila. No. Tako, zdaj bom jaz počasi zaključil in vam pa dam domačo nalogo, ne, oziroma sejete, a ne. Je treba stvari malo utrditi, ne. In naloga je, opazujte se. Opazujte se, katero načelo ste ali pa boste uporabili, ste uporabili in ali pri zadnjih pogajanjih ali pa kjero boste pri naslednjih pogajanjih, ko boste, a ne, ali kako boste lahko ločili ljudi od problemov, kako se boste ustavili in ne boste gledali samo na začetno pozicijo, ampak boste šli se vprašati, kaj jaz zares s tem želim dosežiti, a ne, katero psihosocialno potrebo želim jaz dosežiti s tem in ne samo za sebe, tudi za unega ta drugega, a ne. In če se bosta skupaj uspela vprašati, a ne, kaj zares želita dosežiti, a ne, bosta lahko našla neko rešitev, ki bo ugodna za obe strani in jo bosta potem še tako objektivizirala, da bosta znala to zmeriti, a ne, in enako razumeti tudi takrat, ko ne bosta skupaj. Tako, zdaj vas lepo pozdravljam, jaz bom s tem zaključil. In če koga še karkoli zanima, a ne, naj si pogleda posnetek, lahko gre tudi na mojo spletno stran ruditavcar.com, a ne, in še enkrat, no, če koga zanimajo, no, to pa, za filmi o pogajanjih, ne, naj mi pošlje mail, lahko napišem tale mail, a ne, okay, ruditavcar@amis.net, a ne, ruditavcar.com, a ne, in če mi boste napisali mail, a ne, vam bom odgovoril, vam bom poslal povezavo, še nekaj kratkih opisov, in morda se še vidimo. No, in vabim vas seveda tudi na naslednje webinarje o medijacijah, in potem bom nekaj govoril tudi o čuječnosti, o tem, kako se umiriti, ko pride do konflikta in kako ven iz krize, ne. Zdaj pripravljam eno tako krajšo serijo webinarjev, vezano tudi na te krizne situacije, pa ne mislim, a ne, jaz sem kar nekaj delal na situacijah v podjetjih, a ne, ko sem delal v nekih kriznih situacijah, zmanjševanje, odpuščanje, to je bilo leta 2008, 2009, a ne, in dejansko to nas lahko tudi čaka, ne, tako da vas vabim tudi na serijo teh webinarjev, tako da morda se še kdaj vidimo preko ekrana ali pa celo v živo. Nasvidenje.